Živijo otroci, bliža se veseli december, vsi ga z veseljem pričakujemo. To je čas praznovan kar treh dobrih mož, številnih obdarovanj in novoletna rajanja. A za nas, kristjani, ta čas ni samo veseli december. Je predvsem čas adventa oziroma pričakovanja rojstva Jezusa Kristusa, našega odrešenika. In to je tisto, kar nas navdaja z resničnim in globokim veseljem. Šele z rojstvom Jezusa veseli december postane resnično vesel. Saj je le on edini vir naše sreče in veselja. Vse ostale stvari ponujajo zgolj površinsko veselje, ki sicer hitro pride, a tudi hitro mine. Letošnji adventni čas tako zelo zaznamova z vsemi omejitvami družabnega življenja in odpovedjo številnih praznovanj zaradi koronavirusa, pa je po drugi strani odlična priložnost, da se na prihod Jezusa pripravimo globje, kot bi se sicer. In temu, da se na rojstvo Jezusa dobro pripravimo in da bo letošnji veseli december resnično vesel, je namenjen tudi adventni koledar. Župnija Cerkve, Društvo DMC in Misijonsko središče Slovenije smo letos za vas pripravili adventni koledar, v katerem bodo sodelovale družine, animatorji, posamezniki, torej vsak dan nekdo drug, ki ga bo prebiral. Poleg adventnega koledarja pa imamo za vas še eno pomembno stvar. Vsak dan bomo predstavili neko dobro delo, torej bomo mesec december še dobrodelni. Kaj lahko storimo za drugega, mogoče samo za člane naše družine ali za kakšnega soseda, pa boste videli sproti. Vsak dan se vam bomo oglašali preko YouTube kanala z novo zgodbo, ki letos govori o misionarju Janezu Janežu, ki je z besedami proroka Izaija, tukaj sem, pošli mene, pogubno odgovoril na Božji klic. Torej o njem bodo letos govorile zgodbice letošnjega adventnega koledarja. Tudi vsi mi, kristjani, moramo biti misionarji. Tako ali drugače. Vsak dan na YouTube kanalu Župnije Cerkve se vidimo. Lep pozdrav!